Zdravo, sem Adriana Šesek, prihajam iz Kamnika, stara sem 32 let, ukvarjam se z rejkijem in veganka sem od leta 2011. Ja, iskreno, niti ne vem točno, kdaj sem slišala recimo za veganstvo. Vem, da je bila pač mi že od malega želja, da z mesom preneham. Ampak je bilo vedno težava v tem, da nisem imela dovolj informacij, pač bojiš se, ne? Vsak te pač reče, joj, ne, brez mesa boš pa ves bled, pa bolan, pa ne. In zdaj pač čistko pri meni je bilo tako, da ker sem najprej šla na vegetarijanstvo, je tudi bilo tako, da sem bila zelo bleda in zelo bolana. Ker sem samo izločila pač meso, nadomestila sem pa s čim več mlečnimi stvarmi, skuto, ni da ni in jaz sem... Po mojem sem bila na rekord postavila, tudi 2 litre mleka na dan sem bila sposobna kravjega spiti. Tako da, ja. No, potem sem pa v bistvu na veganstvo, sem pa prišla šele s tem, ko se je internet mečkom bolj odprl, dokumentarci in se je o tem mečkom bolj začel govoriti. In sem pogledala takrat dokumentarc Garyja. No, in meni recimo, jaz sem mislila, ne, kako sem zdaj jaz pač vse dobro naredila, ne, mesa ne jem, zaradi mene noben ne umre. In potem je bil tam raven en odlomk iz sklavence oziroma mislim, da je bilo ali štale, se niti ne spomnim več tako dobro, kako so talička pač vzeli od mame, ne. In meni je bilo to tako, mislim, meni je bilo grozen. Jaz sem res kot otrok, so mi bili, pač zdaj talički so mi res tako, in krav je učino, to so tako prav, nekaj najlepšega, no. Ker te tako pogleda, taka čista milina, no. In ker sem jaz tist videla, sem tako prav presekala sem in sem sam rekla, zdaj pa konc pač, zdaj pa mleka ne bom več. Mi je bilo pa izredno težko zaradi tega, ker to je bilo toliko let nazaj, da nisi mogel kar, ne vem, iti pač v to prvo trgovino pa dobiti, pa recimo, oziroma tudi, če je bilo lahko drago, ne. Pa ni mi bil vsak vkus všeč. Probala sem, v bistvu je bilo bolj kane sojno, mislim pa, da riževo takrat na voljo, no. In meni je bilo kar težko, no. Tist okus ni bil čist isti, zdaj že dobiš toliko enih različnih, pa z vaniljo, pa s čokolado, pa riževo, pa kvinojno, ni da ni, a ne. Takrat pa ni bilo tako, no, in sem se jaz kar malo borila. Tudi ni bilo še toliko enih receptov in tega recimo, ki ti zdaj ful olajša zadevo, no. Tako da. Veganka sem v bistvu postala predvsem zaradi živali, kasneje sicer tudi zaradi okolja, ampak ja, imela sem pa tako, ker zame precej pretresljivo zgodbo, no, zakaj sem v bistvu mogoče se prvič srečala z veganstvom, čeprav še niti nisem vedela, no, da gre pač v to pot. In sicer smo imeli doma, dobili smo kunce, jaz sem jih imela seveda bolj za crkljat, ampak starša sta jih pa pač imela za meso. In to se je pač doma klal. Meni se sicer starša, to, kakor sta me fajn naučila, pač glede živali in narave in vse, sem jima ful hvaležna. Sam se je pa pač, kar se pa tiče uporabe živali, ne, za meso, se je pa pač končal, ne. Se jih razumem pač v bistvu let nazaj. In se jaz spomnim, v bistvu res še zdaj uživo, kako sem se jaz mogla posloviti od enega kunca, Luka moj bil mi. In so mi povedali prav dan pač, daj bo šel, a ne. In sem šla jaz tist večer dol, jaz sem bila stara nekje 10 let. Tako mogoče max 11. In jaz sem šla dol k njemu, ko smo jih imeli pač v zunu enem prostoru, ogrevanemo. In sem mu takrat pela, no. Pač in se prav poslovila. In jaz sem toliko jokala, meni še danes, ker v bistvu to razlagam res hudo, no. In še, ko slišem zdaj tisto skladbo recimo na radiju, me tako spomne in to je bilo ena taka zadeva, no, ker nisem niti vedela, da bo pač to en tak velik povod v brezmesno prehrano, ampak ja, je bil že toliko let nazaj. Sem pač zaradi znanja oziroma neznanja, pač se takrat, če nisem mogla recimo meso odreči, čeprav je bila želja, ne. Ja, jaz sem veganka sicer postala precej let potem, po tej zgodbi, ampak ja, pa v bistvu sem jih že prej mogoče malo navadila s tem, ko sem bila prvič vegetarijanka, no. Potem pa
je tudi kar šlo, ker sem pač v prvi vrsti rekla, da sem se res pozanimala glede zdravja, da pač zdravje ne bo trpel. Tako da moram reči, da sem pač kar imela podporo. No. Mami tudi, takrat sem bila jaz v šoli, recimo tudi kuhala za mene, pač brez mesno oziroma pač brez kakršnih koli živalskih sestavin in vsega. Mogoče sem se malo narobe izrazila, no, sestavine, ki niso živali res sestavine. Ne. Tudi pač fant, takrat partner, no, je tudi res dober sprejel. V bistvu sem rekel, pač, da ne, moj važen samo res to, da bom jaz hranila, dobila vse, ki jih potrebujem. Doma pač nisem imela nekih težav, no, se pravim, dokler pač je bilo zdravje v redu. Sem pa imela mogoče malo zuni, kakšne restauracije, šola, vrstniki, pač, tam je pa bilo malo. No. V bistvu je bilo to takrat še tako dokaj nepoznan, nekaj novega in pač vsi so se radi tudi malo po njihovo malo hecali, meni je bilo pa tudi tako malo težko. No. In mogoče je bilo tudi to, jaz sem imela tudi v glavi, sem bila tisto tako malo preveč, ne, zdaj, če sem jaz videla, kako je stalički se dela, ne, kako se s kravem dela, prišiči vse, pa pač jaz nočem biti del tega, mislim, živali trpijo, zakaj ti ne moreš, ne, prekinati s tem. In sem bila mogoče malo v tem smislu tudi mogoče agresivna do njih, no. Oziroma so oni pač čutili tako, ne, da sem. Tako da je bilo včasih tudi malo težje, no. Je pa zdaj čas dalje lažje, se mi zdi, da nas je tudi zdaj že toliko, da ta taka zadeva ni več problemno. Najdeš v bistvu sovrstnike, pa čisto misleče in tako. Sporočila bi jim predvsem, da je v bistvu veganska hrana sigurno bolj zdrava. In da naj se samo malo poučijo, mogoče v stvarih, probajo, poskusijo, grejo na kakšne veganske prireditve, srečanja in bodo videli, da v bistvu pravzaprav res v tem času, ki pa zdaj z vsemi temi produkti, pač, da pa ne bodo nad zamujali. No. Sam najdeci si morajo pač svojo stvar, ki jim bo odgovarjala. Jaz verjamem sicer, da je treba še kaj več narediti, ampak se pa težko glih poistovetim z vsemi. Jaz verjamem, da smo vsi, pač, ne vem, imamo drugačne mnenje, drugačne izkušnje in da je mogoče kakšnemu težko. Jaz tudi kakšne stvari ne moram, recimo, gledati. Meni v klavnico jaz ne bi mogla iti. Meni je to v bistvu ful prehud čustven breme. In pač vidim pa, kako eni grejo in jaz jih ful občudujem, pač, tako da jaz sem pravim, pač naj vsak najde si nekaj, da bo prav v bistvu pač to sporočilo veganstvo, no, pač širati naprej, ne. In tudi v bistvu še tudi aktivisti, spravim, da tudi mogoče tudi to ni dovolj, no, da se treba vse, pač, da samo to, da recimo daš, izločaš vse živalske surovine in tako pač ven, vse, da ne ješ pač živali, mleka, mlečnih izdelkov in tega, da je fajn mogoče tudi pač še plus tega še na okolje pogledati. No. Pač kakor se da, seveda, ko vsak lahko najde en način, pač, da še dodatno pripomore, no, k lepšemu svetu. Jaz mislim, da ni najbolj učinkovitega aktivizma, da je v bistvu lahko čisto, kakor je nek dogodek v, pač, za nekoga najboljš, da ga spreobrne oziroma pač nek povod, da ga spreobrne in pač se odloči na člej, mogoče mi pa res pač saj malo pogledal, kako gre to veganstvo in tako, je lahko za nekoga pa čisto nasprotje. Tako da ne vem, če bi se tudi upala soditi, da je, ne vem, nekaj, kar so pač naredili tam v Ljubljani, res samo najslabš. Mogoče tudi, če se meni osebno zdi, da je, ne vem, nekaj slabo oziroma, da ne vidim nekaj dobrega v tem, jaz verjamem, da mogoče nek čisto pet pa bo to videl. Tako da pač to, kakor je ljudi, toliko je tudi lahko načinov, pač, da se jim pokaže, da se jih malo prebudi, da grejo pač recimo res v to potno, da si rečejo nič, ne, to pa res zdaj dovolj. Noben zaradi mene ne bo več trpel, če ne rabi. Uh,
Ja, jaz sem že v bistvu kot majhna deklica pač rešvala vse živo, kar je pač rabil pomoč, ali pa sem jaz včasih sam mislila, da rabi pomoč. Predvsem sem se verjetno srečevala, sem se največ z mucki, no, kuški, tako da to sem bila res, ko sem bila majhna, sem vedno vse na domov prinesla. Na srečo sem imela res tukaj tudi podporo staršev, no, da se pravim, da so me pa vedno lepo naučili, no, da če pač žival v stiski rabi pomoč, da je treba pomagati. So se pa najdle, ja, tudi divje živali, od pač kosov do ježev, nekak se pač vedno probam potruditi, da če mi pač kakšna taka žival gre na sprot, da rabi pomoč, da pač dam, odložim vse, kar je pač potrebno, ali pa vsaj pač poskrbim, da nekdo drug tist trenutek pač prevzame in jaz potem pol naprej rešujem. No. Vedno se najde ena oseba, ki v tej živali nekaj ve ali pa da pač ali jo sprejme k sebi, kakorkoli, da lahko skupaj pomagamo. Tudi če jaz ne bom mogla, mogoče bi pa lahko ena treta in res samo kol ne smeš obupati. In ja, to je ful dober občutek, res, ki eni živali pomaga, se pravi spet. V bistvu ti za nekoga drugega nekaj delaš, ampak spet največ ti profitiraš. No. Se pravi, ja, moje sporočilo bi bilo predvsem to, da damo svoj ego na stran in pogledamo samo na veganstvo samo kot tako, ker pravzaprav nima nič s tem, kakšen je nek vegan bil, kakšen je, ne vem, kakšen nam ni bil všeč, pa je bil tak čuden, pa je, ne vem, konflikten, pa to. Pač ljudje smo lahko vsi konfliktni, se ne razumemo med sabo, ampak veganstvo je pa več kot tono. In je v bistvu za živali, za planet, za vse ljudi. In je res lahko sam dober, samo dobro lahko iz tega potegnemo. Niso žrtve, mogoče pred 10 leti je bilo težko za kaj dobiti. Zdaj pa tok izdelkov, tok je enih informacij, da bi jaz pač rekla, da ne vsak da priložnost veganstvu. In pač svoj ego malo pospravi. Mogoče bi lahko pač pod video se jih kaj javil. Drugač pa mislim, da neki, da jih pa kar nekaj je. No. Vem, da saj za dve kolegice, da sta šle sigurno zaradi mene na to potno. Je pa tako, da se res trudim, da mogoče ne bi spadla tako zelo očitna. Tudi če pač tam ene niti malo vlečem, da spade tako, kot da je to zelo naravno. In da jim tudi ne delam pritiska nad njih. No. Tako da jih tudi potem, ko vidim, da grejo v to smer, pa tudi če šele čez dve let postanujo recimo vegani, jih ne grem sprašati, a pa sem imela jaz kaj zraven. Tako da, verjamem, da je sigurno nekih bo. Tako da.